Lepo pozdravljeni in dober dan vsi, ki ste se nam pridružili danes na našem webinarju, ki ga Gospodarska zbornica Slovenije organizira skupaj s SID banko. Predstavili bomo, katere so vse možnosti in področja delovanja SID banke pri poslovanju s podjetji. In v veselje mi je, da v naši sredi lahko pozdravim tudi Saša Kelemana, izvršnega direktorja za področje poslovanja v SID banki. Danes se bomo pogovarjali predvsem o tem, kako zagotoviti likvidnost, kako financirati najrazličnejše dejavnosti, kako predvsem mala in srednja podjetja. Seveda pa nam bo gospod Keleman predstavil tudi druge programe, ki jih trenutno izvaja SID banka, in odgovoril bo tudi na naša vprašanja. Zato vas vse skupaj pozivam, da pošljete med samim predavanjem vsa vaša vprašanja in na koncu svoje predstavitve bo gospod Keleman skušal odgovoriti na vaša vprašanja. Predlagam, da kar začnemo. Gospod Keleman, izvolite. Hvala lepa. Dobro jutro in lepo pozdravljeni v imenu SID banke na današnjem webinarju. Hvala tudi GZS-ju in gospodu Hribarju Miliču za povabilo. Pred skoraj natanko 4 meseci smo imela uvodni intervju ob nastopu te krize za TV GZS. Takrat smo napovedali objavo in pripravo prilagojenih programov financiranja za soočanje z posledicami te krize in moram povedati na začetku, že preden začnem z detajli, da smo praktično vse programe, ki smo jih takrat napovedali, že uspešno uvedli in jih tudi izvajamo. Kot rečeno, moje ime je Saša Keleman, sem izvršni direktor za področje poslovanja. To v praksi pomeni vsa področja financiranja v banki, se pravi financiranje doma, razvojno, izvozno financiranje, projektno financiranje, neposredno, posredno in pa tudi razvoj produktov in programov. Preden začnemo z detajli, s kratko predstavitvijo SID banke, še par tehničnih detajlov, upam, da se dobro slišimo. Za vsa vprašanja, kot je gospod Hribar Milič povedal, jih lahko vtipkate oziroma vnesete v aplikacijo in bomo potem na koncu odgovarjali. Za vas smo pa predstavili oziroma pripravili tudi predstavitev, ki jo boste prejeli na koncu, malo daljše od te, ki jo bomo predstavili v sami aplikaciji in so v njej na razpolago tudi še dodatne informacije. Kakorkoli, za vse informacije, ki jih mogoče ne bi dobili na današnji predstavitvi, smo na razpolago jaz osebno, kolegi na klicnem centru in pa skrbniki za tista podjetja, ki z nami že sodelujete. Če na kratko za osvežitev spomina oziroma za tiste, ki nas še ne poznate, SID banka je bila kot slovenska izvozna družba ustanovljena v letu 1992, se skozi leta preoblikovala v razvojno in izvozno banko, ostala v lastništvu ves čas Republike Slovenije. Naš fokus je na odpravljanje tržnih pomanjkljivosti in ustvarjanje priložnosti na področju financiranja in zavarovanja v gospodarstvu. Te tržne pomanjkljivosti so se v aktualnem obdobju od nastopa korona krize bistveno povečale in skladno s tem se je povečala tudi naša dejavnost. Ves čas smo rasli tako po številu zaposlenih, tako po bilančni vsoti in ohranjamo najboljši rating med bankami, ki je bil ravno pred kratkim potrjen znova s strani agencije Standard & Poor's. Če gremo na kratko glede krovni pregled ključnih področji in segmentov financiranja. Za leto 2020 smo predvideli nekje obseg programov v višini 1,5 milijarde financiranja. Moram na začetku poudariti, da so vsi naši viri, ki jih dajemo, ki jih daje SID banka trenutno, povratne narave, se pravi vse so kot krediti, katerih odlikuje dolgoročnost, ugodni cenovni pogoji in pa kombinacija namenov. Zdaj, glede na naš poseben mandat, je pomembno, da so vsi krediti, ki jih damo, da je zanje izkazana namenskost. To je ena ključna karakteristika, ki velja za vse programe, ki jih bom predstavil tudi v nadaljevanju. Drugo je povratnost, kot sem že omenil. Tretje je, da je dostop stalen, se pravi, ne gre za princip razpisov. Res, da velik del aktivnosti objavljamo v smislu tako imenovanih programov, hkrati pa zanje zagotavljamo
zadostne kapacitete, da lahko zagotavljamo večji obseg financiranja. Mogoče še za poudariti na tem mestu segmente financiranja, se pravi, govorimo o neposrednem financiranju, to je na levem delu slike, potem posredno financiranje, ki ga izvajamo v sodelovanju s poslovnimi bankami, in pa kot novost, ki sicer zdaj že 2 leti praktično na trgu se izvaja, je pa financiranje iz tako imenovanega sklada skladov. Je pa novost v smislu kombiniranja povratnih in nepovratnih sredstev iz evropske kohezijske politike, ki smo jih oblikovali na način, da podjetja dostopajo do teh sredstev preko tako imenovanih finančnih instrumentov. Gre večinoma za posojila za različne namene, se pravi za raziskave, razvoj in inovacije, za urbani razvoj, energetsko učinkovitost, pa hkrati za tekoče poslovanje. Malo več o tem tudi v nadaljevanju. Zdaj, ko govorimo o tem drugem segmentu, se pravi o sodelovanju s poslovnimi bankami, bom tudi predstavil v nadaljevanju. Gre pa za to, da preko bank trenutno navedene in sodelujoče so prikazane na sliki, zagotavljamo pač en del financiranja, ki je zelo pomembno v smislu dopolnjevanja kapacitet bank. Trenutno seveda banke likvidnostno in kapitalsko nimajo večjih izzivov, je pa seveda pomembno, da z vidika kapacitet banke določen del naših aktivnosti izvajamo še vseeno preko poslovnih bank, ker je to povezano z principom tako imenovane hišne banke. Podjetje ste z njimi že imate vzpostavljeno sodelovanje, banka se pa v ozadju vključi z instrumenti ali financiranja, kot je v tem primeru, ali pa instrumenti prevzemanja tveganj, kot bom pokazal v nadaljevanju. Sam neposredni segment je pa seveda aktivnost, ki je banka pričela krepiti nekje od nastopa oziroma ko je izvenela zadnja finančna gospodarska kriza, se pravi, se vse bolj pojavljamo kot neposredni financer, seveda v okviru mandatov in povezano s tem, kar sem uvodoma omenil, da imamo nameni, da so strogo vezani na tiste programe, v okviru katerih vzpostavljamo financiranje. Se pravi, trenutno aktualni so na področju turizma, financiranje naložb, izvoza, potem lesnopredelovalne verige in pa instrumenti tako imenovanih potrpežljivih posojil, kjer je predvidena kapitalska krepitev skozi čas trajanja našega sodelovanja. V ozadju vseh teh skladov je tako imenovani finančni inženiring, kjer kombiniramo proračunska sredstva, ki jih je prispeval MGRT, skupaj z ostalimi našimi viri in na ta način zagotavljamo ugodne pogoje in pa dolge ročnosti. Vsi programi neposrednega financiranja so podvrženi režimu državnih pomoči oziroma pomoči de minimis. Zato so aktivnosti, ki so povezane s tem, za razliko recimo tega drugega stebra delovanja, ki teče preko poslovnih bank, dodatno predmet poizvedb oziroma naslovitve teh vprašanj, se pravi, zagotavljamo ugodne obrestne mere na račun tega, da je potem to vpliva na izkoristek de minimis, v nekaterih primerih tudi uredbe o splošnih skupinskih izjemah. V teku je pa tudi priprava na vključitev banke oziroma nekaterih njenih programov v okvir tako imenovanega začasnega okvirja, ki ga je predvidela Evropska komisija za čas trajanja epidemije COVID-19. In ta začasni okvir bo omogočil z vidika državnih pomoči, seveda, govorim, da bojo pogoji financiranja še naprej ugodni, s to razliko, da ne bodo obremenjevali vaše kvote de minimis, kar je zelo pomembno, če upoštevate seveda, da so zneski za de minimis omejeni na 200.000 v obdobju 3 let in se lahko pač z temi ugodnostmi pogojev oziroma z drugimi subvencijami, ki jih dobite pri drugih deležnikih, ta prag hitro doseže. O učinkih delovanja banke v letu 2020 je še prezgodaj govoriti, bom v nadaljevanju prikazal prve podatke, mogoče samo za občutek, kakšni so bili z nekje približno podobnimi segmenti in pa številkami in vrednostmi naših programov, učinki v letu 2019, se pravi nekje spodbujene dobre 2 milijardi prodaje slovenskih podjetij, kar je rezultiralo v milijardi dodatnega BDP-ja, okoli 5900 novih zaposlitev.
približno milijardi dodatnega izvoza in pa vse skupaj 2 milijardi 800 finančnih storitev. S financiranjem in zavarovanjem, ki je en del našega delovanja, smo prisotni v več kot 90 državah, seveda preko sodelovanja z podjetji, tako posredno kot na neposreden način. Če gremo na korona financiranje, se pravi to, kar je trenutno fokus aktualen že dobre 4 mesece v SID banki, bi začel z tem, kar sem najavil, se pravi, takoj smo usposobili približno 300 milijonov neposrednega financiranja in pa 600 milijonov financiranja preko poslovnih bank. S prilagoditvijo nekaterih obstoječih programov, se pravi, da ustrezajo potrebam podjetij zlasti po tekoči likvidnosti v tem času. In enako velja za poslovne banke, se pravi, da smo prilagodili določene pogoje, ki so do sedaj omejevali financiranje za te potrebe. Seveda je pa pri tem delu sodelovanja, ki teče preko poslovnih bank, poslovna odločitev na strani poslovnih bank. In tukaj smo soočeni v tem več odmevanju in tudi verjetno preko kakšnih vprašanj. Z državnostjo nekaterih poslovnih bank, zlasti v prvi fazi krize, ki jo računamo z operacionalizacijo poroštvene oziroma jamstvene sheme z DLGPE, sproščena in v tem smislu potem bo prišlo do izraza tudi ta financiranje, ki ga omogočamo preko poslovnih bank v tem znesku. No, v tem času, se pravi nekje od začetka marca, smo omogočili 150 oziroma realizirali 150 milijonov evrov zavarovanj in pozarovanj. Financiranja je zdaj, slajd je nastal pred parimi dnevi, smo že na dobrih 250 milijonih, govorimo o neposrednem financiranju in posrednem financiranju preko poslovnih bank. Se pravi, je bilo realiziranih v smislu in glavnina tega financiranja je odpadla na segment tekočega poslovanja. Podjetje, se pravi, ki se soočajo s posledicami krize, bodisi da se jim je zmanjšala prodaja, bodisi so bili zaradi odlokov bila preprečena izvajanje njihovih dejavnosti. In to je rezultiralo oziroma rezultat nekje več kot 200 prejetih vlog. Je pa trenutno lahko rečem, da imamo še približno 200 milijonov evrov financiranja v obravnavi, tudi približno tako število vlog. Seveda SID banka kot pretežna banka, do sedaj pretežna banka drugega tira, je mogla temu ustrezno prilagoditi seveda svoje procese, tudi dokumentarno, nekatere poenostavitve, seveda upoštevaje želeni in pričakovani namen financiranja. In seveda naši skrbniki posvečajo veliko pozornosti oziroma svojega časa analizi potreb podjetij, da se čim bolj z tem instrumentarijem, ki nam ga programi omogočajo in te kvote, približamo in dejansko naslovimo potrebe podjetij v tem času. Kot rečeno, glavnina se nanaša na tekoče poslovanje in tukaj je zelo pomembno, da podjetja, ko se obračajo na nas, zelo strukturirano predstavijo svoje potrebe, se pravi, če je to COVID okvir, v tem času seveda imamo tudi na razpolago ostale programe, redne financiranje za naložbe, za raziskave, razvoj, inovacije. Razumemo zadržanost podjetij pred kakšnimi večjimi investicijskimi odločitvami, hkrati pa nekje vas spodbujamo, da ko se obračate na nas z povpraševanji glede potreb za financiranje, da so ta čim bolj strukturirano v smislu, kakšen je bil vpliv COVID na vaše poslovanje, da zdaj že razpolagamo z finančnimi izkazi za leto 2019, da tudi te projekcije, ki se nanašajo na naslednje obdobje oziroma vsaj en del obdobja, za katerega zaprošate financiranje, da so te nekje realno prikazane in da na tej podlagi lahko ugotovimo dejansko razpoložljiv oziroma možen znesek financiranja. In kot rečeno, večina podjetij in vlog, ki smo jih realizirali, dejansko je ta izpad prihodkov v tem času, ki je bil realiziran in nekje z neko krajšo oceno za naslednje obdobje tudi inkorporiralo v svoje vloge in take zneske smo seveda potem od kreditne sposobnosti analize tudi odobrili.
če grem na ta segment, ki sem ga na kratko predstavil že uvodoma, se pravi posredno financiranje preko poslovnih bank, seveda zdaj v tem času verjetno ima veliko podjetij, ki ste zdaj prisotni na webinarju, izkušnje z svojimi poslovnimi bankami v času pred krizo, po krizi. Mi z bankami odlično sodelujemo v obeh obdobjih in smo jim tudi, kot rečeno, zagotovili ustrezne okvire. Seveda je pa odvisno od njihovih poslovnih politik, na kakšen način bodo te finančne vire, ki jih imajo cilj banke, uporabili. Mogoče za čas kombinacije potem z poroštveno shemo in pa za čas po krizi, za informacijo, da so te linije, ki jih omogočamo, segmentirane v neke 4 sklope, se pravi, gre za razvoj družbe, znanje, inovativno podjetništvo. Pod tem imenom večinoma pokrivamo tako imenovane raziskave, razvoj, inovacije in inovativne projekte. Najbolj reprezentativen sklop je ta konkurenčno gospodarstvo, ker gre dejansko za financiranje tekočega poslovanja, tudi podjetij, ki delujejo na domačem ali izvoznem trgu. Potem naslednji sklop je okolju prijazne družbe in financiranje okolju prijazne družbe, ker gre za področje energetske učinkovitosti, varstva in podobno, in pa regionalni in družbeni razvoj. Tukaj gre pa večinoma za infrastrukturne projekte. Zdaj, nameni so v teh okvirih, kot sem predstavil, zanje pa potem ponujamo različne dolge ročnosti in pa seveda prenos finančne prednosti. Ker SID banka pri zagotavljanju teh virov sodeluje z Evropsko investicijsko banko in Nemško razvojno banko in dejansko ta sredstva pridobi z garancijo Republike Slovenije, so zelo ugodna in jih potem preko bank prenaša to ugodnost tudi do podjetij. Zato je pomembno, da se ko se odločite za dolžniške vire financiranja pri SID banki neposredno ali pa pri poslovnih bankah, pozanimate vseh možnosti, ki jih imate, ali pa eni ali pa drugi varianti. Hkrati pa banke, zlasti pa te, ki so navedene v okvirčku, te so aktivne posrednice naših virov in njihove skrbnike spodbudite k temu, da vam tudi ponudbo kotirajo za cene iz virov SID banke. In kot rečeno, in piše spodaj poudarjeno, se pravi, da podjetje vlogo dodajate neposredno pri sodelujočih bank, seveda je pa pomembno, kakšna banka oziroma kakšen skrbnik se lahko, da zaradi specifik povpraševanja ne odloči, da vam ponudi vir SID banke, je pa to zlasti pri teh bankah pomembno, da na to opozorite in na ta račun pridobite tudi kakšno ugodnost, ali ročnostno ali cenovno. Zdaj, veliko vprašanj dobimo tudi v zvezi z poročanjem in dokumentacijo in da so te viri naši mogoče kdaj obremenjeni s kakšnim dodatnim poročilom. SID banka je ogromno naporov vložila v to, da so te relacije med bankami in podjetji in SID banko čim manj administrativno obremenjena. Zahtevamo samo tiste podatke, ki jih praktično ne moremo dobiti iz drugih javno dostopnih virov, se pravi, kar se tiče samega namena projekta ali pa financiranja, in to je pa itak segment, ki ga tudi potem s poslovno banko urejate. Je pa pomembno, da smo s tem seznanjeni, zato ker je na to vezan tudi naš mandat in konec koncev garancija Republike Slovenije za naše vzdrževanje. Zato želimo biti seznanjeni z namenom in temu ustrezno pač poročanjem. Od časa do časa se prakticiramo oziroma se odločamo tudi za pregled tako imenovane namenske rabe. To poteka izključno na namen vzorčenja in namenjeno je pa izključno samo temu, da dobimo pogled v stanje projektov oziroma njihovo izvajanje, ker na ta način seveda realiziramo naše mandate, potem pripravljamo tudi poročila za razne deležnike, se pravi Državni zbor, o družbeni odgovornosti in tako naprej. Na kratko o pogojih, se pravi, do virov preko poslovnih bank lahko dostopajo praktično vsi tipi podjetij, od malih in srednje velikih do samostojnih podjetnikov, samozaposlenih, velikih podjetij, drugih pravnih oseb zasebnega ali javnega prava. Karakteristike so nekje povzete v tem okvirčku na levi strani spodaj, se pravi do 85% upravičenih stroškov, do 15-letne ročnosti iz naših virov je omogočeno, znesek financiranja ni nikakor omejen in pa, kot rečeno, kreditna odločitev je na banki. Mogoče je poudarek, to, kar smo zdaj v tem času COVID razmer omogočili, se pravi, možno je 100% financiranje, ne samo
do 85%, hkrati je lahko kredit v celoti namenjen refinanciranju, sicer imamo omejitev glede možnega odstotka refinanciranja, ker je to namenjeno predvsem financiranju oziroma spodbujanju novih projektov. Glede upravičenih stroškov je pa praktično vse, kar je navedeno v desnem okvirčku, od predmetenih do nepredmetenih sredstev, tekočega poslovanja in pa posojila povezanim družbam. Če grem zdaj na ta segment, ki je bil na tistem osnovni skici predstavljen na desni strani, sklad skladov, ne bom predstavljal vsega, imate v daljši prezentaciji pa vključeno. Bi predstavil samo oziroma omenil eno aktualnost, gre za kredite za mala in srednje velika podjetja, ki so kriti z jamstvom SID banke. Zdaj, glede na to, da se v teh časih in teh dneh praktično edino, kar se omenja, so garancije, bi tukaj na tem mestu poudaril rad razliko med temi portfeljskimi garancijami, ki dela SID banka. Gotovo poznate garancije SPS-a in jih tudi koristite preko poslovnih bank, to je drug in je ločen instrument. Potem je pa ta jamstvena shema po ZDLVP-ju, ki omogoča Republika Slovenija za čas trajanja COVID razmer. To je pa tretja zadeva, se pravi, gre za tri ločene zadeve. Naključje, bom rekel, časovno je, da je ta instrument, ki ga bom predstavil in ga izvaja SID banka, sopada z garancijami SPS-a in pa to garancijsko shemo oziroma jamstveno shemo Republike Slovenije. Gre za še zadnji instrument, ki smo ga uvedli v okviru sklada skladov, ki je bil sicer izpostavljen v letu 2017-18 in v okviru katerega smo omogočili posojila za RRI, energetsko učinkovitost, urbani razvoj in pa mikroposojila. No in ta zadnji instrument se pa nanaša na portfeljske garancije, ki so namenjene malim in srednjim velikim podjetjem, za zneske kreditov v višini od 30.000 evrov do 10 milijonov evrov. Možno je te kredite s tem kritjem SID banke pridobiti pri treh institucijah, to so Primorska hranilnica Vipava, Delavska hranilnica in pa Nova Ljubljanska banka. Gre za tri institucije, ki so se prijavile na javni poziv SID banke za izvajanje tega in koriščenje tega instrumenta. Njegova bistvena karakteristika pa je, da je jamstvo brezplačno za kreditojemalca. Seveda mora kreditojemalec plačati kreditni pribitek oziroma za obrestno mero. Samo jamstvo je pa brezplačno in krije 62,5% glavnice kredita. To je ključna karakteristika za banke, je to tudi po regulativi prvo vrsto zavarovanja. In na ta račun seveda tega financiranja je približno dobrih 60 milijonov na razpolago pri teh institucijah in financiranje je namenjeno dejansko vsem stroškom, ki so povezani z poslovanjem oziroma z investicijami malih in srednjih velikih podjetij v tem obdobju. Za tisti nekriti znesek glavnice kredita je pa omejitev, se pravi, da banka lahko zahteva največ 1,2-kratnik tistega dela kredita, ki ni zavarovan. To pa se pravi slabih 40% glavnice kredita, podjetje pač ponudi drugo zavarovanje, s tem, da je omejeno pri višini in seveda, če banka tako glede na ceno in sodelovanje s podjetjem zahteva. Tako da, če se odločite in spadate v to kategorijo podjetij in se odločite za financiranje, predlagam, da v okviru tega, kar je na razpolago, se pravi pri SPS-u oziroma v okviru te jamstvene sheme, ki jo bom še predstavil na nadaljevanju, pri teh treh bankah preverite tudi možnost oziroma hranilnicah, preverite tudi možnost preverite financiranja z portfeljsko garancijo. Zdaj, uradni pogoj, formalni pogoj ni, da bi morali zaradi pridobitve financiranja prenesti svoje poslovanje v celoti na katerokoli teh treh institucij, tako da se lahko potem v komunikaciji z banko tudi oziroma hranilnicama dogovorite za podrobnosti v zvezi z tem. Če grem na neposredno financiranje, ki ga omogoča SID banka, mogoče začetek za tiste, ki nas ne poznate. SID banka ni, tako kot sem že uvodoma omenil, banka tipa poslovne banke ali pa hišne banke, tudi te vloge ne želi prevzemati. Je pa pomembno seveda, ko se odločimo za financiranje, da smo seznanjeni vsemi okoliščinami in dejstvi povezani z vašim delovanjem, plani, poslovanjem in tako naprej, vplivom COVID razmer.
Zato se mogoče kdaj zdi, ali pa imate občutek, če ste že sodelovali z nami, ali pa se na to pripravljate, da smo malo bolj zahtevni dokumentarno, veliko informacij želimo izvedeti in dobiti. Je to izključno iz tega razloga, ker ne delujemo na princip hišne banke, se pravi, pri nas ne morate imeti odprtega poslovnega računa, transakcijskega računa. In ko se odločamo za sodelovanje, moramo seveda spoznati vaše podjetje, vaše načrte in presoditi možnosti, da se z tem uvrstite v plan našega oziroma okvir naših mandatov. Seveda potem, če se odločimo za vzpostavitev sodelovanja in tudi obnovitev v okviru raznih programov, ki jih omogočamo zdaj v tem času ali pa po krizi za zagon gospodarstva ponovni ali nadaljevanju, je pa seveda to bolj pomembno, da je naše sodelovanje ves čas nekje v okviru, kot smo jih dogovorili. Za namen vzpostavitev sodelovanja imamo na razpolago skrbnike, se pravi klicni center, kjer vam damo te osnovne informacije o programih glede na vaše potrebe in specifike in se potem odločate, na katerih od njih se bi prijavili, se pravi, če govorimo o neposrednem financiranju ali pa vam svetujemo recimo druge ukrepe, ki so na razpolago, recimo zdaj v tem trenutku bi omenil to, kar sem že, se pravi, vam pomagamo strukturirati neko financiranje preko poslovne banke iz naših virov ali pa vas usmerimo na katere od aktualnih programov, ki jih objavljajo sorodne institucije, govorimo o dveh javnih skladih zlasti, oziroma treh, Ekosklad, Slovenski podjetniški sklad in pa Ribniški sklad, s katerimi imamo vzpostavljeno zelo dobro sodelovanje in vas, če ne drugače, tudi informacijsko opremimo z napotki glede njihovih aktualnih programov. Mogoče na tem mestu omenim samo na kratko, da kot razumem, se zdaj pripravlja ta dva programa, ki boste izvajali Slovenski podjetniški sklad in pa Ribniški sklad, kot da če se odločate za financiranje vašega tekočega poslovanja oziroma drugih projektov, se tudi obrnete na njih oziroma bodo itak na spletni strani njihovi na razpolago ustrezne informacije glede z razpisi. Gre pa za financiranje nekje v segmentu do 50.000 evrov oziroma 100.000 evrov. Tako da tudi ta segment mogoče nisem uvodoma poudaril, se pravi SID banka in tako kot je že na tem prvem programu, ki ga bom predstavil, razvidno nekje minimalni znesek financiranja, ki ga omogočamo je 100.000 evrov. To ne pomeni zdaj, da seveda, če podjetje kreditno ne izkaže kreditne sposobnosti za tak znesek, da bo tak znesek lahko dobilo, je pa nekje to taka delitev, preko katerega tudi zaradi omenjenih mandatov oziroma kapacitet SID banke za neposredno financiranje smo bili primorani uvesti, zato da lahko poservisiramo potrebe tistih podjetij, ki povprašujejo in imajo potrebo po večjih zneskih, dočim ta manjši segment financiranja izvajamo oziroma podpiramo preko sodelovanja s poslovnimi bankami iz naših virov ali pa iz naslova programov sorodnih skladov oziroma institucij. No, če grem nazaj na ta prvi program, SDMKV je tehnična oznaka. To je bil prvi program, ki smo ga uvedli v začetku marca, omogoča financiranje malim in srednje velikim podjetjem in pa velikim podjetjem v znesku od 100.000 evrov do 7 milijonov evrov oziroma 12 milijonov evrov za velika podjetja, z ročnostjo od 2 do 12 let, do polročnosti je moratorij. Sprejemamo vse vrste zavarovanj, seveda v tem času je dosti pomembno, da so ta zavarovanja nekje odraz, potem sekundarni vir morebitnega potrebe po poplačilu kredita. Kljub vsemu smo tudi v okviru teh prilagoditev, ki sem jih omenil, se pravi procesne, dokumentarne, tudi organizacijsko smo se prilagodili tej potrebi, da v čim večji meri lahko poservisiramo ta ukrepljen dotok novih vlog, prilagodili tudi procesno in zato je toliko bolj pomembno, da so vloge, ki jih dobimo v hišo, čim bolj popolne skladno s temi specifikacijami, ki jih potrebujemo za obravnavo. In to se nanaša tudi na zavarovanje. Zdaj, zavarovanje seveda so, kot rečeno, vseh vrst, od hipotek do zalog, poslovnih deležev, zastave opreme,
in tako naprej. Zdaj, čim bolj so zavarovanja kombinirane oziroma podvržene tem aktualnim razmeram, tem bolj pomembno je, da so dobro strukturirane oziroma da jih skupaj potem uskladimo za namen, da lahko tudi podjetju omogočimo financiranje, seveda pa ob samem financiranju tudi čim bolj ugodno obrestno mero. Kot rečeno, na tem mestu že povem, pa velja potem za vse naslednje nadaljne programe. Glavnina naših programov teče po shemi de minimis, kar pomeni, da smo vezani na evropsko regulativo, kar pomeni, da če je kombinacija ocene kreditnega tveganja in pa kvalitete zavarovanja rezultira v neki obrestni meri, ki jo moramo primerjati potem z referenčno mero Evropske komisije, kar pomeni, da preko tega potem naslavljamo ta segment de minimisa. In čim višja je kvaliteta kreditna ali pa zavarovanje, potem tem ugodnejše cenovne pogoje lahko zagotovimo. Seveda pa velja tudi obratno in v tem primeru, se pravi, če govorimo o neki kombinaciji nizke kreditne kvalitete in nizke kvalitete zavarovanja, to rezultira v nekoliko višji obrestni meri, ki jo pa potem probamo regulirati z višino de minimisa. Seveda, če niste omejeni oziroma če je ta ni izkoriščena. In s tem namenom, da to problematiko čim bolj naslovimo, SID banka zdaj vodi postopke za prijavo tako imenovanega začasnega okvira državne pomoči, kjer se bo pa v istem tem delu, se pravi kombinacija zavarovanja in kreditne kvalitete, to ne bo odražalo na vašem de minimisu. To je zelo poenostavljeno rečeno, ampak dosti pomembno potem tudi za obdobje, ki ga načrtujemo in skupaj z vami bomo izvajali v nadaljevanju in bo podjetjem omogočilo tudi dostop do naših virov, seveda z sproščenimi de minimis okviri. Če grem nazaj na ta program, in to velja tudi za vse nadaljnje, se pravi, kot je minimalni znesek financiranja 100.000 evrov, tako imamo minimalni pogoj 2 poslovne leti delovanja in pa 2 zaposlena. To je povezano z specifiko posojilnih skladov, iz katerih financiramo glavnino teh programov, ki jih predstavljam. Namreč zaradi ocene kreditne kvalitete in pa track recorda dejansko moramo zagotoviti, da so bonitetne ocene, ki jih podpiramo oziroma omogočamo financiranje po njih, čim bolj ustrezajo temu profilu, ki je skladen z našimi mandati, in zato sta ta 2 vstopna pogoja dejansko ključna za neposredno financiranje. Če podjetje teh pogojev ne izpolnjuje, dejansko za ta namen in kot omenjeno tudi v povezavi z omejeno kapaciteto neposrednega financiranja, tudi z principom neizrivanja poslovnih bank, je možno tako financiranje pridobiti pri poslovnih bankah, seveda z temi instrumenti, ki jih omogočamo v okviru zavarovanja oziroma prevzemanja tveganja, se pravi, predstavil sem prej te portfeljske garancije in pa to recimo, kar ima SPS ponuditi svoje garancije in pa to, kar bo omogočilo jamstveno shemo. Ta program sam je namenjen predvsem zagotavljanju likvidnosti, tekočega poslovanja v času epidemije in naslavlja potrebe v zvezi z stroškom materiala, plač, poslovanje najemnin, elektrike, se pravi, bodisi v smislu, da ima podjetje tak izpad in da mora te fiksne stroške servisirati, ali pa da ima dejansko povečane potrebe zaradi COVID epidemije in je v tem nekem smislu pač epidemija pozitivno vplivala na njega in se mora pač ukrepljeno odzvati na te okoliščine. Področje turizma je program, ki smo ga uvajali oziroma uvedli že v lanskem letu in omogoča seveda naložbe na področju namestitvenih zmogljivosti, predvsem in podobnih namenov. Zdaj računamo, da bo seveda v funkciji tudi v obdobju po COVID-u, glede na to, da je turizem ena izmed najbolj prizadetih panog in tudi večji del tega financiranja, ki smo ga realizirali v tem obdobju, se nanaša na segment turizma. S to razliko, da smo poleg tega naložbenega namena v času COVID-a v dogovoru z MGRT možne namene financiranja razširili tudi na celotno panogo gostinstvo, se pravi ne samo turistične namestitvene zmogljivosti, ampak tudi
gostilne, gostinski obrati in pa v samem segmentu turizma, tudi hotelirstva, financiranje likvidnostnih potreb podjetij oziroma obratnih sredstev. Na tem področju je možno pridobiti za financiranje od 100.000 evrov do 7 milijonov evrov. Za velika podjetja tudi zadruge in pa za velika podjetja 20 milijonov evrov in tukaj je možno tudi financiranje SP, kar je pomenilo predvsem za kakšne gostinske obrate in pa financiranje v tem segmentu nekje od 2 do 12 let. In kot rečeno, program v osnovi ostaja fokusiran na prenovo oziroma zagotovitev ustreznih zmogljivosti slovenskega turizma in ga bomo nadaljevali tudi po COVID-u. V tem trenutku je pa glavni fokus in tudi glavni nalog, ki jih dobimo in smo jih realizirali dejansko za namen financiranja obratnega kapitala na tem segmentu. In kot rečeno, in sem prej omenil, za pri prejšnjem programu se nanaša na izpad prihodkov, seveda pa SID banka v tem obdobju oceni, seveda, da je COVID vpliv kratkoročne narave in da ne gre za nek dolgoročnejši izziv oziroma da ima podjetje dejansko nek zastoj v poslovnem modelu in da je COVID samo še prispeval k temu. Fokus tega programa in našega delovanja v tem segmentu in tem času je na tista podjetja, ki jim je COVID preprečil neko izvajanje aktivnosti v tem času in v tem znesku potem tudi financiramo, se pravi, za časom nastopa krize, pa nekje z nekim izgledom oceno delovanja in potreb podjetja v naslednjem obdobju je možno znesek. Pred kratkim smo uvedli, to je čisto nov program, MSP9, gre za tehnično oznako. Program, ki je namenjen samostojnim podjetnikom, MSP-jem in pa zadrugam. Tudi tu je možno dobiti financiranje od 100.000 evrov do 7 milijonov evrov, do 85% celotnih stroškov. Obrestna mera je ugodna in nižja od tržne, na račun seveda te pomoči de minimis oziroma v nadaljevanju, kar bo omogočilo do 12-letno financiranje in pa z moratorijem do polročnosti kredita. Zdaj, mogoče boste vprašali, kaj je razlika med tem programom MSP9 in pa programom, ki je bil omenjen na začetku neposrednega financiranja, se pravi SDMKV. Eno je tehnična oznaka, naziv projekta, drugi je pa ta, da je ta program v sodelovanju z MGRT-jem kot posebni sklad oziroma finančni inženiring. Vsebinsko ima to zelo podobne karakteristike. Pri MSP9 je in ga izvajamo zdaj pospešeno v tem času, ker smo njegove okvirje dogovorili z MGRT-jem in Ministrstvom za finance. Program je vreden 50 milijonov evrov in omogoča oziroma so v ozadju proračunska sredstva, ki jih uporabljamo na način finančnega inženiringa, ki posledično rezultirajo v še ugodnejših obrestnih merah, kot je program SDMKV. Je pa res, da je program namenjen izključno podjetjem, na katerih poslovanje je vplival drugi epidemije COVID-19. Se pravi, bodi si v smislu negativno, da ima zaradi tega manjšo prodajo, je bilo podjetje pač zaprto, ni imelo strank, so ga priklicali na naročila, ali pa v pozitivnem smislu, da se odziva s pospešeno ali pa intenzivirano proizvodnjo na COVID-19. Dočim pri ostalih programih, ki jih tudi imamo na razpolago, tako za neposredno financiranje, ta link na COVID-19 ni nujen. Se pravi, se lahko podjetje na nas v primeru, da ne dobi financiranje pri poslovnih bankah zaradi zadržkov na njihovi strani, pozanima za možnost pridobitve financiranja za rast, recimo tudi, če ni neposredno najbolj vplivala epidemija COVID-19. Če grem kar na segment korona oziroma zavarovalnih instrumentov, tudi na tem področju smo klasičnim zavarovalnim instrumentom v tem času dodali nove. Gre za dva že uvedena sklopa in enega, ki je še v uvajanju. Prvi se nanaša na zavarovanje bančnih garancij, se pravi, to je namenjeno temu, da podjetjem se izboljša oziroma omogoči dostop do bančnih garancij v primeru, da so te potrebne za nemoteno izvajanje izvoznih poslov.
Poleg storitvenih je možno tudi zavarovanje plačilnih garancij in pa kritje do 95% zavarovane vsote, s tem, da morajo izvozniki dokazati, da se s težavami v poslovanju soočajo zaradi posledic razmer nastalih po izbruhu COVID-19. Enako velja za zavarovanje kreditov za pripravo na izvoz. Tukaj so možni do 4-letni krediti, namenjeni pripravi za izvoz, se pravi, če podjetje ima določen izvozni posel ali pa dejansko ne želi konkretnega ali pa ni potrebe po zavarovanju pa financiranju konkretnega izvoznega posla, ampak izvoznega poslovanja na splošno, je možno pridobiti seveda do 4-letno financiranje, ki je krito z zavarovalno polico SID banke, ki SID banke izvaja v imenu računa Republike Slovenije, in na ta račun pridobi dejansko dragoceno zavarovanje za neke zavarovanje takega kredita. Namenjeno je financiranju obratnih sredstev in pod določenimi pogoji je možno tudi tako financiranje s takim kritjem zavarovalnim uporabi tudi za delno poplačilo obveznosti pri isti banki, če potem se dogovori določena nadrejenost tega novega kredita pred obstoječimi obveznostmi. Hkrati smo znižali tudi tisti, ki se poznate, ki poznate ta segment delovanja, znižana slovenska komponenta, je v teh razmerah 20% in pa zvišan odstotek kritja, ki je, kot rečeno, 95%. Če grem naprej, top-up schema, kot rečeno, v uvajanju, z njim bomo omogočili dodatne zavarovalne kapacitete za odobravanje limitov kritja, ki so jih privatni zavarovatelji spričo razmer omejili oziroma ukinili. Ta produkt omogoča podjetjem dejansko preko dodatnega angažmaja oziroma pozavarovanja SID banke, da pridobijo pri komercialnih ponudnikih, kot sta Cofast, PKZ. Za tiste mogoče, ki še niste bili pozorni, ta detajl SID banke v lanskem letu SID PKZ nekdanji prodala in seveda ta firma oziroma zavarovalnica deluje naprej pod imenom Cofast PKZ in v tem smislu sem rekel, da je pač privatni zavarovatelj, tako kot recimo zavarovalnica Triglav. Če boste preko njih zavarovali terjatve in bi bile te sicer limiti ukinjeni ali znižani, je to preko te top-up scheme možno pridobiti to dodatno zavarovanje in s tem tudi omogočiti oziroma olajšati vaše poslovanje in ne nazadnje na tej podlagi tudi financiranje. Poroštvena schema oziroma jamstvena schema zaradi razlikovanja, kot rečeno, gre za segment, ki ga SID banka izvaja po pooblastilu države na podlagi dveh zakonov, ZIUPOK in ZDLGPE. In bi samo še enkrat poudaril, samo zaradi razumevanja, se pravi, ne gre tega nikakor ne enačiti z ostalimi instrumenti, garancijami, ki so na voljo na trgu, se pravi SPS-ove garancije ali pa portfeljske garancije SID banke, ki so na voljo pri treh finančnih institucijah. Zdaj, kar se samega ZIUPOK-a tiče, gre za dva segmenta, se pravi tiste podjetje, ki ste izrazila ali pa ki so izrazila potrebo po odobritvi odloga kreditnih obveznosti za obdobje 12 mesecev. So to urejate neposredno na relaciji z poslovnimi bankami, so poslovne banke seveda v izpolnjevanju tistih poslovnih pogojev in pa vloge podjetja dolžne to odobriti. Hkrati je pa možno ta kredit, če izpolnjuje pogoje iz 65. člena tega ZIU-ZEOP-a, dodatnega zakona, uvrstiti v poroštveno shemo. Seveda govorimo o teh 200 milijonih, ki so za ta namen predvideni in se banka na ta način nekako zavaruje za čas tega odloga. Druga shema, ki je veliko bolj aktualna in v kateri tečejo aktivnosti in razprave že nekaj časa, je pa shema, ki je bila omogočena z zakonom ZDLGPE, mi rečemo temu maxi shema, ker je tudi v višini 2 milijard evrov. Je pa dejansko zdaj v zaključni fazi operacionalizacije. Banka je že, kot bom
predstav v nadaljevanju, že pospešeno testirajo ta tako imenovani web service, ki smo ga vzpostavili za namen sodelovanja z poslovnimi bankami pri procesiranju teh vlog. Se pravi, verjamem, da s temi osnovnimi pogoji, ki jih zakon določa za pridobitev poroštva, ste že seznanjeni, se pravi, gre za posojila, ki so bila sklenjena oziroma bodo sklenjena v času 12. marca do konca leta. Omejen znesek financiranja na 10% prihodkov od prodaje podjetja v lanskem letu in pa hkrati, da ne presega stroškov dela. Ročnost posojila mora biti manj kot 5 let, podjetje ne sme biti na dan 31.12. Ni smelo biti v težavah, to je uradna definicija. Potem cena za poroštvo, ki se obračuna skladno z to alinejo, ki je in pa s temi 2% kritja, se pravi za malo in srednje velika podjetja 80% in za velika podjetja 70%. In pa za zagotovitev ustreznih zavarovanj v poslovnih bankah. Zdaj, če ste bili pozorni, je bila 24. junija objavljena uredba, ki dodatno specificira pogoje za posredovanje vlog, ki izpolnjujejo pogoje po poroštvu in ki jih podjetje ureja v celoti s poslovno banko. Poslovna banka bo potem nadaljnje detajle z SID banko. Zdaj, tukaj je pomembno seveda vedeti, da vse postopke za pridobitev posojil po teh pogojih s poroštvom Republike Slovenije, potem z DLKP zakonu, urejate neposredno s poslovno banko. SID banka je pa potem v ozadju in s poslovno banko ureja te relacije, kar se tiče odobritve poroštva oziroma uvrstitve poroštva v ta okvir. In v ta namen smo pripravili tudi tako imenovani web service, preko katerega, ki ga banke zdaj pospešeno testirajo in preko katerega poteka tako preverjanje pogojev za pridobitev poroštva oziroma za uvrstitev v poroštveno shemo, kot tudi potem v nadaljevanju za samo izvajanje te poroštvene sheme. Tako da še enkrat poudarjam, vse postopke, ki se tičejo zadolžitve oziroma financiranja po tej shemi oziroma s to poroštveno shemo podjetja urejate neposredno z poslovnimi bankami. Kot piše gor, je pa dejansko banke pridobijo poroštvo Republike Slovenije že samo odobritvijo kredita, seveda pod pogoji, ki so določeni v zakonu in pa sami uredbi. Zdaj, glede na to, da so banke in ministrstva in SID banke predvsem napor vložile v to, da se poroštvena shema čim prej operacionalizira in je bo treba vse različne možne detajle tudi nasloviti. Računamo, da zdaj, ko je ta uredba bila sprejeta in objavljena in kot sem omenil, so v teku zaključni postopki za operacionalizacijo in prvi poročevalski datum za banke, za SID banko je 15. julij, da bojo banke dejansko to shemo izkoristile oziroma jo uporabile za financiranje podjetij v teh razmerah in njihovih potreb. Čas je omejen, tudi te pogoji zakonski so do neke mere lahko predstavljali določene omejitve, ampak z našega vidika SID banke je tu, kot rečeno, agent, ki skrbi za izvajanje sheme, z vidika izdajanja teh poroštev in upravljanja. Je interes seveda, da en del tega financiranja, ki ga zaznavamo kot presežno povpraševanje in ki ga banke do zdaj preko teh linij, ki smo jih omogočili, niso naslavljali, da jih čim večji meri, da se aktivirajo. In tukaj seveda računamo tudi na vas, da boste v okviru teh pogojev in njihovega izpolnjevanja lahko te vloge naslovila na banke in v primeru, da če so kakršnokoli vprašanje, seveda smo na razpolago primarni. Kontaktna točka v tem primeru so poslovne banke in jih tudi spodbujamo in bomo tudi aktivnosti izvajali na relaciji do njih, da bojo čim bolj proaktivno to shemo izvajali in omogočili to financiranje, za katerega je shema bila namenjena. Na kratko še ostale aktivnosti in programi, ki so na voljo, se pravi, omenil sem že, se pravi, ta gozdno-lesna veriga, financiranje naložb in pa takoj v kratkem tudi obratnega kapitala za projekte s področja gozdno-lesne verige.
Najavljamo tudi povečanje tista podjetja, ki to poznate, instrument financiranja tako imenovanih mikroposojil. To bo omogočilo podjetjem pridobitev mikrokreditov v višini do nekje 25.000 evrov, ki se jih lahko kombinira do nekega zneska. In ta instrument naj bi bil nekje tekom poletja na voljo, hkrati pa tudi določena financiranja oziroma so že za financiranje raziskav, razvoja in inovacij, ki pa seveda so podvržene trenutnim razmeram. Ne glede na to pa upamo in omogočamo instrumentarij, ki ga boste podjetja izhod iz krize in ko bodo vaše odločitve investicijske dosti bolj jasne, tudi v povezavi s tem, kar bom rekel, ste gotovo bili tista podjetja sploh, ki ste vpeta v mednarodno delovanje in ste zaznala določene priložnosti preko spreminjanja strukture verig vrednosti in pa poslovnih modelov, zlasti z omejitvami, ki se nanašajo na spremembe v mednarodnem okolju. Izvozno financiranje ostaja naš flagship tudi v nadaljevanju. Moram reči oziroma deliti z vami to informacijo, da smo pozitivno presenečeni nad razvojem oziroma nad aktivnostjo slovenskih podjetij v času COVID-a v segmentu izvoza. Govorim ne toliko o izvoznih projektih investicijske narave, ampak kot o pripravah na izvoz v tem segmentu, pa o dobavi določenih specifičnih rešitev ali pa opreme in tako naprej. In ta segment se je ves čas te 4 mesece trajanja COVID krize kar uspešno izvajal in imamo praktično zmeraj več povpraševanja, ki je povezano seveda na eni strani lahko razumemo z zadržanostjo poslovnih bank do tega segmenta, drugič pa z instrumentarjem, ki smo ga omogočili iz okvira programov zavarovanja. Ostajamo tudi aktivni na področju lastniškega financiranja. Ta segment bomo v nadaljevanju tudi krepili. Eno je ta program SEGIP, ki vam je poznan za growth fazo in ga izvajata dva upravljalca in pa lastniško in kvazi-lastniško financiranje sklada skladov. Podrobnosti teh programov boste dobili v daljši prezentaciji, ki vam jo bodo posredovali kolegi iz Gospodarske zbornice po predstavitvi oziroma po zaključenem webinarju, tako da ne bom šel zaradi interesa časa v detajle. Ostajamo aktivni tudi na segmentu financiranja občin. Tudi ta segment, bom rekel, je bil dokaj, oziroma tako glede na razmere, zelo pozitivno izvajan, se pravi, da so se te projekti in povpraševanje občin za financiranje intenziviralo v tem času, mogoče nasprotju s kakšnimi pričakovanji. Za podjetje, ki sodelujete na tem segmentu, je mogoče pomembno to, ker se lahko pripravljate pol na izvajanje teh razpisov oziroma v povezavi z izvajanjem teh naložb za vključitev v njihovo izvajanje. Smo aktivni še naprej na področju oziroma segmentu trajnostnega razvoja, se pravi, govorimo o projektih z področja okoljevarstva, energetske učinkovitosti in tako naprej. V ta namen še nismo v celoti porabili razpoložljivih sredstev iz naslova izdaje zelene obveznice. Tako da, če imate kakršnokoli projekte z področja zelenega gospodarstva oziroma trajnostnega razvoja, ste tudi dobrodošli v SID banki in kot rečeno, predstavil sem danes predvsem te programe, ki se nanašajo na aktualne potrebe, to, kar je zdaj pretežni namen financiranja, ne glede na to pa imamo na razpolago še ostale programe in če ste mogoče v dvomu, kateri bi bili za vas najbolj primerni, zadostuje, da nas kontaktirate oziroma če slučajno na spletni strani ne dobite teh informacij, s kolegi pripravljamo tako imenovani chatbot, se pravi, to bo nek vodič, ki ga poznate tudi pri drugih institucijah, se pravi, ki vas bo nek intuitiven način vodil glede na pač tip podjetja, tip potrebe, do nekega najustreznejšega programa za vaše potrebe. V tem času in tudi potem smo vam pa na razpolago v klicnem centru, da skupaj strukturiramo najprimernejši način financiranja vaših potreb. Ostajamo tudi lokalno svetovalno vozlišče za Evropski naložbeni oziroma sklad za strateške naložbe, kar je posebej pomembno za te večje projekte in njihovo strukturiranje in pa
ostalih segmentov mogoče za ta namen niti ne bi omenjal. CMSR poznate, tisti, ki se ukvarjate s področjem uradne razvojne pomoči in sodelovanje pri razvojnih projektih v državah v razvoju in pa preko sodelovanja z najrazličnejšimi deležniki od Evropske investicijske banke do Berenske unije na področju sodelovanja, do panožnih združenj skrbimo za dejansko prenos najnovejših praks in pa instrumentarja v programe in v okviru mandatu SID banke. In tukaj lahko delim z vami informacijo, da je SID banka bila praktično med prvimi v EU, ki je prilagodila svoje programe tudi na podlagi pregleda odziva drugih članic podobnih institucij in dejansko z instrumentarijem zelo aktivno in seveda primerljivo upoštevano skrbi za ustrezno servisiranje potreb slovenskega gospodarstva. Na kratko še to, kar sem mestoma že omenil, se pravi, ko se odločate glede ali pa o financiranju SID banke, primarni kontakt, spletna stran, probamo s kolegi v sodelovanju narediti, da je čim bolj intuitivna. Zaradi obilice programov, če se kje zgubite ali pa če ne najdete ustreznega programa za vaše financiranje ali pa potrebe, smo na razpolago na klicnem centru. Zelo je pomembno, da pred oddajo vloge pozorno preberete te posebne pogoje, seveda, če se odločate za neposredno financiranje, če se odločate za posredno financiranje, bo zadostovalo informacije, ki smo jo vključili na te prosojnice in potem kontakt pri poslovnih bankah. Če imate težavo z razumevanjem poslovne banke glede koriščenja naših programov pri tistih bankah, ki sodelujejo z našimi, ki upravljajo naše vire, nas prav tako lahko kontaktirate. In pa, kot rečeno, zelo pomembno je, da ste poleg teh izkazov, ki so zdaj za 2019 že pripravljeni na razpolago, da smo po tem času ustrezno pozornost namenite finančnemu načrtu, se pravi, da ta odraža aktualne razmere, neke vaše predvidevanja glede na naprej, tudi ukrepe, ki ste jih predvideli za soočanje z posledicami krize in razmer in da ste pri tem dokaj realni, ker v nadaljevanju se kot naši skrbniki in kreditni analitiki vlogo obdelajo, smo zelo pozorni in organi odločanja, ko to obravnavajo, smo zelo pozorni, a je podjetje realno ocenjeno, seveda tukaj moramo zaupati tudi vam, imamo pa tudi svoje neodvisne ocene, realno ocenjeno vpliv razmer in na poslovanje in a je ta dolgoročen, kratkoročen, da na tej podlagi potem lahko tudi mi opremo kreditno odločitev in vam pomagamo do tega, da pridete skozi tisto obdobje, za katerega se dogovorimo, do neke ustrezne finančne, ne bom rekel podpore, ker so to povratna sredstva, ki seveda jih v tem okvirju de minimisa tudi zaračunamo, ampak da vam to omogoči nadaljnji razvoj in vse bolj opažamo tudi ta proaktivnost podjetij pri soočanju ali pa pri oceni prihodnjega položaja in nam je to dejansko dober indikator, se pravi, če vzamem za primer nek subjekt poslovni, ki je bil dosti vezan recimo zdaj na te neko specifično populacijo turistov recimo iz vzhodne Azije, in da je ta segment poslovanja seveda zdaj prizadet bodisi zaradi ukrepov države oziroma celotne Evropske unije oziroma celotnega sveta, bodisi zaradi zadržanosti strank, je dosti pomembno, da se podjetje realno opredeli do ukrepov, ki jih je do zdaj izvedlo in ki jih bo naredilo naprej. Tukaj vidimo po izkušnjah, da se podjetja dosti realno potem tudi opredeljujejo v poslovnih načrtih, na kakšen način bodo spremenila svoj model, kam se bojo preusmerila, opustila mogoče del dejavnosti, povedala druge dejavnosti in tako naprej. In ta del želimo vedeti, ker po drugi strani pa vas potem tudi preskrbimo za dolgoročnimi viri. Naš interes je, da vam tudi v praksi financiranje strukturiramo tako, da vam čim manj obremenimo denarne tokove v nadaljevanju in da na ta način pomagamo potem spet, da pridete
do tistega poslovnega modela, ki ste si ga zastavili v svojih načrtih. Še ta poudarek, kar se tiče samih vlog za kreditiranje, SID banke že pred časom, tisti, ki imate izkušnje s tem, vzpostavlja portal, tako imenovani, preko katerega date vlogo, se pravi, ta del poslovanja v celoti digitaliziran in na ta način tudi pomagamo podjetjem, da je dokumentarno obremenitev čim manjša. Ne potekajo pa vsi programi preko tega portala, tako da tam, kjer je predvideno, da dajo vloge preko portala, je to označeno in takrat tudi vse poteka digitalno. Dočim recimo izvozno financiranje pa financiranje teh zelenih projektov in tako naprej, kjer je še vse vezano malo na te naložbene zadeve, je pa oddaja vloge sicer tudi po elektronski poti, ampak potom elektronske pošte. Napovedi kreditnih linij SID banke, nekaj sem že omenil, začeli bomo v kratkem z vzpostavitvijo posojilnega sklada za avtoprevozniški sektor. Tukaj bo na razpolago 35 milijonov evrov financiranja. Gre za nov posojilni sklad, ki ga ustanavljamo skupaj z MZI-jem in je bila zanj podlaga omogočena v PKP-3. MZI bo prispeval 10 milijonov evrov, SID banka 25 milijonov evrov in financiranje bo namenjeno temu sektorju za namen prebroditve teh aktualnih izzivov. To je tudi eden od sektorjev oziroma panog, ki dejansko skrbi za celotno logistiko gospodarstva in je bil pa spričo razmer tudi eden izmed najbolj prizadetih. Detajle programa bodo na razpolago na naši spletni strani. Pričakujemo nekje do konca julija. Bomo pa tudi spričo tega segmenta in s ciljem čim hitrejše obravnave tudi prilagodili določene pogoje na ta način, da bo mogoče večji poudarek dan na teh vstopnih pogojih, dočim samo procesiranje bo pa teklo po nekih pospešenih procesnih internih postopkih, tako da bodo tudi dosti hitro te kreditne odločitve sporočene in kot velja za ostale primere in programe financiranja, v vsakem primeru govorimo za povratne sredstva, se pravi v kreditih, ki jih potem odlikujejo pač ročnostni in pa cenovni ugodni pogoji. Enako velja za področje raziskav, razvoj in inovacij. V dogovoru oziroma v komunikaciji MGRT-jem pripravljamo vse potrebno za vzpostavitev novega programa za financiranje raziskav, razvoja in inovacij. To je dosti pomembno zaradi vzpostavitve potrebnih programov, ki bodo prispevali pri zagonu gospodarstva oziroma izhodu iz krize in bo velik del tega financiranja možno tudi za podjetja iz avtomobilske sektorje. Omenjamo jih zato, ker se vse bolj pojavljajo potrebe po ne samo v zvezi s temi vprašanji pogonskih agregatov, ampak tudi verige vrednosti in prihodnosti evropske avtomobilske industrije in glede na to, kakšen pomen ima slovenska avtomobilska industrija v tem smislu in pa tudi samo slovensko gospodarstvo, bo s tem programom tudi omogočeno financiranje po teh karakteristikah za ta segment. Kot omenjeno, se pripravljamo tudi na uvedbo dodatnega segmenta financiranja oziroma kvote. Ta del financiranja smo že izvajali preko Primorske hranilnice Vipava in pa Slovenskega podjetniškega sklada. Dodatna kvota mikroposojil v višini približno 60 milijonov evrov in pa za raziskave, razvoj, inovacije. Ta segment je še v usklajevanju, tako da so številke orientacijske, ampak odločenost na strani ministrstev in pa SID banke in pa potencialnih izvajalcev tega je velika, tako da in tudi potrebe podjetij temu pritrjujejo, tako da bo to en dodaten ukrep, ki bo prispeval k blažitvi posledic finančne potrebe oziroma krize na gospodarstvo. Pripravljamo tudi nov program za financiranje naložb in tudi ta bo omogočil financiranje izhoda potem iz krize oziroma novega zagona gospodarstva. Zdaj sem že omenil razširitev na obratni kapital povezavi z naložbo, hkrati pa v tem času, se pravi, pripravljamo oziroma za čas po teh poroštvenih instrumentih oziroma
instrumenti garancij pripravljamo nov instrument, s katerim bomo dejansko bankam ne toliko omogočili likvidnosti, kot je zdaj, in vidimo, da banke poleg teh virov, ki jim jih mi omogočamo, imajo seveda tudi ogromno lastne depozitne baze, ampak da bomo omogočili nek instrument delitve tveganj, ki bo omogočilo nadaljevanje financiranja potem tudi v tem času in v ozadju katerega bo SID banka. In pa portfeljske garancije, kot omenjeno, imamo še poleg tega instrumente, ki smo ga uvedli, imamo še za področje raziskav, razvoja in inovacij, možnost zagotovitev dodatnih virov. Če instrument slučajno ne bo povpraševanje, bomo ta segment konvertirali v posojila za področje RRI-ja. Ni pa omenjeno govor aktivnosti, ki jih SID banka izvaja in pripravlja v luči priprav na naslednjo finančno perspektivo, se pravi za področje obnove gospodarstva, za področje okolja in pa izhoda iz krize. Tudi na tem segmentu smo zelo aktivni, se pravi v tej fazi smo se res koncentrirali na izvajanje in zagotavljanje likvidnosti, tudi naložb povezanih z tem obdobjem, hkrati se pa zelo intenzivno pripravljamo na naslednje obdobje in koriščenje ustreznega instrumentarija v njem. In zdaj en zelo pomemben segment tukaj bo predstavljal evropski okvir, kot ste gotovo seznanjeni, Evropska komisija in njene inštitucije pripravljajo različne programe od proračuna do naložbenega načrta za Evropo, do recovery facility in tako naprej. In SID banka tukaj aktivno spremlja in tudi na podlagi izkušenj, ki jih je pridobila z izvajanjem skladov in koriščenjem evropskih sredstev v okviru finančnih instrumentov, pripravlja programe in pa instrumente, ki jih bo lahko ponudila gospodarstvu na način direktnega dostopa oziroma posrednega dostopa preko drugih deležnikov, z namenom, da se celotna paleta razpoložljivega instrumentarija omogoči slovenskemu gospodarstvu. Zdaj pa tako upam, da nisem bil predolg, malo več časa sem vzel, kot je bilo predvideno, upam, da zato tudi toliko bolj informativen. Če sem na ta račun odgovoril na kakšno vaše vprašanje že sproti, toliko bolje, če ne pa vas vabim k posredovanju vprašanj zdaj po tej digitalni poti, ali pa potem v nadaljevanju tisti, ki mogoče se ne bi za to odločili, tudi preko našega klicnega centra oziroma preko mene osebno oziroma kolegov skrbnikov na SID banki. Moram reči, da te 4 meseci so bili za nas izredno zahtevna, ampak pozitivna izkušnja, ker smo se na ta način tudi približali marsikateremu podjetju in gospodarstvu nasploh. In če smo vsaj kateri del financiranja oziroma podjetij in te cifre, ki se jih predstavlja, nekje izkazujejo to, uspeli na ta račun nasloviti, so naši cilji doseženi, seveda pa se na tej točki ne bomo ustavili, načrti in plani so zelo, zelo intenzivni in jih bomo v nadaljevanju praktično do konca leta intenzivno izvajali, tako da vas vabimo k sodelovanju in tudi koriščenju naših instrumentov. Hvala lepa za enkrat in se oglasim v zvezi z povpraševanji. Hvala lepa vsem, ki ste bili z nami do konca. Gospod Kileman je pustil vse kontakte in upam in želim si, da bomo sredstva in vire, ki so pri SID banki na voljo, tudi izkoristili. Lep dan vsem in kot rečeno se priporočamo za naslednja sodelovanja.